Pa smo nazaj. Draga publika, z nami so režiser filma Gajin svet 2, Peter Bratuša. Sebastian Cavazza v vlogi očeta. Ajda Smrekar v vlogi Eme. Vital Dev v vlogi Filipa. Neža Smolinski v vlogi Teje. Enej Černe Perčič v vlogi Matica. In Uma Štadar v vlogi Gaje. Najprej bi se vam rada zahvalila, da ste si vzeli čas za tale pogovor s publiko. Vem, da veliko potujete. Imeli ste pravzaprav eno tako veličastno premiero v Križankah. Ja, moram priznati, da je to, tega še jaz nisem nikoli doživel na nobeni drugi premieri in videti film z 1400 gledalci je čisto en drugačen občutek. Tudi ta je super, da ne bi, kaj, da ne bi bilo kaj narobe, ampak tisti je bilo res veličastno. Lepo. Vprašanje mogoče za Umo in Eneja. Najbrž je tak dogodek, kot je bila tista premiera v Križankah, zavajal nekaj novega. Pa me pravzaprav zanima, koliko imate kaj izkušen s filmom in kako sta prišla do tega, da sodelujete pri filmu Gajin svet 2? Ok, se pravi, najprej Križanke so bile res odlična izkušnja. Mislim, da razprodaš Križanke in da prideš na oder, kjer te gleda 1400 ljudi in otrok, ki so navdušeni nad filmom, je res wow. K sodelovanju oziroma na audicijo sva se pa prijavila skupaj z Enejem. Enej je v bistvu najdel audicijo, njegova mami je rekla, joj, Eneja bi se prijavila na audicijo. In potem sva res skupaj se prijavila. Peter ni vedel, da se poznava, ampak je izvedel, da se poznava. Je bil še toliko bolj vesel, ker je bilo lažje zaigrati neko prijateljstvo. Oziroma nisva ga rabila igrati, ker sva bila že prej prijatelja. Super. Enej, si vedel, v kakšno vlogo se podajaš, ko si šel na audicijo? Ne, nisem. Jaz sem mislil, da bo mena stranska vloga in se je izkazal, da nisem. Kako ste pa to zvedla, da boste v bistvu nastopali? Ja, meni je Peter povedal v živo na eni izmed audicij, ne vem, kjer krog se ne spomnim. Uma pa ne vem, kje je zvedla. Ok. Sebastian in Ajda, vidva sta pa vendarle že zelo izkušena igralca. V čem je snemanje z otroki drugačno? Kakšen je občutek? Ja, lep dan vsem. Hvala, da ste prišli. Snemanje z otroki je predvsem drugačno v tem, ker so otroci vedno tako živi pred kamero. In spontani, verjetni, naravni. In tudi mi, bolj izkušeni igralci, se od njih lahko samo učimo. Ker kamera, jasno, za razliko od gledališča, recimo zahteva ta trenutek, ki je tukaj zdaj, se pravi, da ta živost pride, temu bi rekli, ta kemija pride do vas preko platna, to res zahteva neko zelo posebno noto in zbranost in mislim, da so vsi otroci upravili genialno delo.
Ajde, slišala sem. Ja, res je. To se absolutno strinjamo. Ajde, slišala sem, da ste kar precej sodelovali z Umo in Enejem, da ste pravzaprav, da ste z vajeno pomočjo osvajali igralske veščine. A to pomeni, da ste imeli tako malo igralsko šolo? Ja, kakšen dober mesec pred snemanjem smo se dobivali na vajah in smo delali improvizacije in razčlenjevali zgodbo, vadili smo prizore, pa delali smo tudi kakšne čiste prave igralske vaje, ki sta jih Uma in Enej osvojila zelo hiter. A je bila kakšna smešna igralska vaja? Ok, ena od dva je bila, da si mogel porivati zid pa se dreti. Ena vaja, ki nama ni šla na začetku, ampak zdaj jo pa obvladava, je, da sva se usedla en proti drugemu in se gledala iz oči v oči in se nisva smela smejati. In to je bilo nemogoče na začetku, ampak zdaj lahko to delava 10 minut. Ja, wow. Ja, zdaj nama gre dobro. Zdaj to vajo zelo dobro obvladati, ampak na začetku sta se pa znašla tako, da sta se zmenila za najinom hrbtoma, da se ne bo ta gledala v oči, ampak v ušesa. Dober trik, zelo dober. Vital, tebe poznamo tudi iz reklama, ne? Ja. In kaj praviš? Igrani film, reklama, je kakšna razlika, kaj boljš? Definitivno je v filmu igrati boljš, meni je boljša izkušnja. Tle sem spoznal veliko drugih igralcev, pač kot sta Uma, Enej, Sebastian, Neža, Ajda. In meni je bilo super, no. Rečem, da je boljš. Super. Neža, tebe poznamo že iz prvega dela. Kako primerjaš izkušnje? Gaj in svet 2. Je bilo drugo lažje ali težje, potem, ko si se videla v prvem delu? V drugo je bilo definitivno lažje, še veliko bolj dinamično, ker smo snemali na morju. Mislim, še ena nepozabna izkušnja, ampak moram pa reči, da sem jo veliko drugače doživela kot otrok. No. Super. Peter, snemali ste na morju, koliko ste imeli snemalnih dni? Imam občutek, da ste film zelo hitro naredili in še hitreje zmontirali. V bistvu je bilo 27 dni, prejšnji film smo snemali nekaj čez 30, kar pomeni, da je tudi tokrat je bila, tudi ta organizacijska struktura je bila izjemno dobra in se še enkrat zahvaljujem celi ekipi, tudi tehnični, za delo, ki so ga upravljali, ker to, če vse v zakulisju štima, potem pomeni, da imam jaz več časa. In glede na to, da je ta film tudi produkcijsko bistveno bolj ambiciozen, sem bil ponosen na to, da smo ga posneli v manj dnevih, pa zares je od zgoraj prišla še ta sreča, da ni nikoli deževal, pa da ni bilo nobenega covida, pa vsega skupaj, tako da smo bili kar pod eno srečno zvezdo. Odlično. In verjetno zelo pomaga to, da so igralci zelo dobri in da se med sabo dobro razumejo, da se lahko sredotočiš, res samo na režijo. Ja, se pravim, jaz dostkrat pravim, da če seveda pravilno zbereš igralce in da seveda, ker z nekaterimi delam že nekaj časa, z nekaterimi je zdaj to prvo potovanje, da sem jaz bil samo kot en prometnik na postaji. Rečem, hitreje ti se postaviti, ja. Ostale stvari pa v bistvu na vajah določimo, naredimo in je v bistvu snemanje, v bistvu egzekucija nečesa, kar vsi vemo. Odlično. Danes ste tukaj predvsem zato, da damo možnost vprašanj tudi publiki in drago občinstvo, vabim vas, da našim gostom zastavite kakšno vprašanje. V mikrofon bo treba vprašati, tamle je eden, Matic ga ima, tudi gor na balkonu je en mikrofon, pa bomo šli mogoče tako dve vprašanji v parterju, pa eden na balkonu, tako da. Dvignite roko, pa boste dobili mikrofon in kar pogumno vprašajte. Evo, tukaj le je prvi, ki se je opogumil, bravo. Koliko časa rabite, da posnamete en film? Vse sem rekel, to je v bistvu nekje med 4 leti in 27 dnevi. Aha, tukaj le naslednje vprašanje. Koliko možnosti imaš, da nastopaš v filmu?
Sigurno več, kot če želiš biti astronautka. Ok, hvala. Kaj vam je bilo najbolj všeč, ko ste snemali film? Morje. A ste se zabavili, ko ste snemali film? Zelo. A ste zares, mislim, mogoče to, kao sam edit, ampak ko je nekdo pač polil z bencinom bar, pa to zažgal, se vem, da niste, a ne? A ste mogoče? Zares smo, ampak seveda ne v gozdu, ne v taki lokaciji. To smo posebej zgradili ta del zidu, nekje na takem delu, ki so bili zraven gasilci. In smo seveda zares polili z bencinom, ampak pod kontroliranimi pogoji in prižgali to celo zadevo. In to prižgal en gasilc, je prižgal to celo zadevo. Hodili smo, da seveda ne riskiramo nobene nesreče. Aha, ja, v ta širokem kadru, ne, tam, kjer se pa vidi cela zadeva, je pa seveda kompjuterska animacija. Tam, kjer se vidi, da cel bar gori, v enem kadru je. Ker v kempu otroci ne smemo prižigati ognja. Zdaj pa mogoče še eno vprašanje na balkonu. A ste večkrat mogli zgraditi tist bar? V bistvu, ja, zato ker seveda je z igralci bil problem, da seveda ne morejo ravno v pravem času in smo potem zaradi tega enkrat imeli požganga in potem smo imeli dva zidova, ki sta bila požgana, pa smo tista dva zida zmenali in dali potem spet nazaj. To dveh, trikrat smo morali to narediti. Še enega na balkonu. Mene so moje najboljše prijateljce prisile, tako da ni nič. Ne pa ne. Ok. Tukaj le v parterju bomo vzeli eno vprašanje. Katera vaja vam je bila najbolj zabavna? A na vajah, ki smo se učili pred filmom? Ja. Zame je bila najbolj zabavna tista, ko sta morala Uma pa Enej po hodnikih Vibe laufati. Se spomnite prvega kadra, ko sanja Uma? No, tukaj smo se v bistvu podili po hodnikih Vibe in mislim, da je bilo to za njo zelo, zelo, zelo naporno, ker sta dolg časa tekla, zato ker smo hoteli doseči, da sta res, res zadihana in prestrašena. Vibe je filmski studio v Ljubljani, v Stegnah. V bistvu smo najprej tekali, pol sva pa rabila z Enejem takoj po tem teku odigrati to sceno, kjer naj jo višji inšpektor HC zagleda in naj jo vpraša, kdo sva, tako da v bistvu sva ene 500-krat zadihano odigrala to sceno, preden smo jo res posneli. Vprašanje na balkonu. Kdaj ste posneli Gajin svet trojka? To je seveda najbolj pogosto vprašanje in moj odgovor je nikoli. Ampak glede na to, da vedno počnem stvari, za katere sem rekel, da jih nikoli ne bom naredil, jih na koncu naredim, tako da ne vemo. Tukaj le imamo še eno vprašanje. Kateri kadar ste najdlje snemali? Največkrat, mogoče. Ja, največkrat. Mogoče tistega, ki smo pa ravnatlu. Po moje, ki smo pa ravnatlu. Tam je bilo toliko vroče, da smo na vsake 5 minut se šli ven nadihat, zajeli sapo in šli še enkrat posneti. Tamle imamo eno vprašanje še. A ste res učiteljci v razredu zalepali stol? Ne vem, kaj ne rečem. V bistvu ne.
ker lepilo verjetno ne bi zdržalo tega stola. In pa je bil stol je bil tako naluknen, prepariran in potem smo spodaj pod, v bistvu odrezali njeno krilo in pod krilom naredili en tak trak, en pas, ki je držal ta stol njej na liti. Ko pa probate, če deluje super cool. To je bilo zelo vzgojno osebo. A ste imeli kaj treme? Med snemanjem? Ja. Mogoče čista prve vaje, ki smo jih imeli, ko je prišel Sebastian, je izgledal tako grozen, da sem se res na začetku bala, ampak pol, ko ga spoznaš, ni to grozen. Kar vpraši, izvoli. Kje ste pa to snemali? Kjer del? Na morju. A na morju. Na morju smo snemali v Ankaranu, na Debelem rtiču, pa v Kopru. Na balkonu eno vprašanje. Koliko ste pa dolg tekali tam na začetku? Cel dan. Pa še ne je v tam prvem kadru filma zagasil ene robide in je njegovo kričanje, ki tam prihaja, v bistvu kar pristno bilo. Še kakšno vprašanje? Aha, tamle. Kolikrat si je moral Juri zamenjati oblačila, ko ste ga v bazen porinali? Samo enkrat, ker smo imeli samo ena oblačila, tako da je moral kadr spet v prvem poskusu. Izvoli. Kako ste snemali, ko ste šli na počit na molje? Avto se je peljal in mi smo posneli ta dva kadra, ampak zares njih ni noter, to so eni. Smo čist posebej, to naredi ena in druga, drugi del ekipe, ki posebej posname te kadre. A ste morali uporabiti tudi kakšnega kaskaderja? Ja. V prvem delu, tam kaskalaufava, sem bil jaz kaskader. Ne, odlično je padel in tako... On prvič pade, jaz nisem hotel zdaj, tam je bilo zelo mehko, pa v bistvu en mah je bil, tako da ni bilo nič nevarnega. Point je bil pa v tem, da je prvič, ko on padel, ne, in potem gremo pogledati ta posnetek, pa to ni nič, tu sem zandrek padel in potem je še ni trikrat hotel ponoviti. Uma, kaj pa vožnja s skuterjem? To je po moje ena mojih najljubših scen, ki smo jih posneli, ker smo veliko ponavljali in je bilo ful zabavno. Midva z Jernejem, ki igra Emilija, sva imela na teh rešilnih jopičih voki-toki in nama je Peter iz obale poročil, ja, zdaj gremo še enkrat, Peter, ja, Peter sem. In smo to velikrat ponavljali in je bilo ful zabavno. Super. Naslednje vprašanje. Ali ste te v prvem delu tole, ali vas je res lovil pes? V bistvu ne. Ta pes, ki je nastopal v filmu, je Rottweiler in Rottweileri so zelo štorasti psi, tako da smo mogli zelo paziti, da se on sam ni poškodoval. In on je laufil od ene lastnice do druge lastnice za žogo in ni za nama laufil, ker naj bi pač prehitel. Naslednje vprašanje, izvoli. Jaz imam pa vprašanje, kater od teh tistih, ki so nastopali v zgodbi, se vam je zdel najbolj tečen? Misliš lik? Kateri lik? Ja. V bistvu Katarina Čas, Brka Zrnec. Kakšno vprašanje na balkonu? Še tukaj spodaj mogoče? Ja, izvoli. Če se po filmu tako, če ste še prijatelji ali kaj tazga? Smo najboljši prijatelji. Se vidiš, kako se skozi družimo. Nimamo izbire. Okej.
Aha, na balkonu imamo vprašanje, izvolite. Kdo je v Gajnem svetu dva najmlajši med vami? Jaz. Takrat sem bil 12 let, ko smo snemali. Koliko si pa zdaj? 13. Koliko si pa ti, če greš na skupaj v kino, pa... Vitalo, prosti. Uma, ti si stara 14, ne? Bravo, otroci! Jaz sem zdaj že 16. O, 14 si bila, ko ste snimali. Ko smo začeli, sem bila 14. Začeli smo 10. augusta in sem 16. rojsen dan in sem bila takoj 15. In sem bila celo snimanje 15 in zdaj pred premiero sem bila 16. Zdaj imam pa jaz eno vprašanje za otroke. A ste razumeli sporočilo o nevarnosti spleta in družbenih omrežij? Boste pazili na to? Kako? Slabo slišim? Hvala. Ok. Super. Bi na tem mestu zaključili vsaj z uradnim delom. Uma pa Enej vam boste v kavarni na voljo za kakšen avtogram, če želite. Lahko pristopite do njiju. Dobili ste ene take rumene letake, Gajin svet, kolikor jih je pač bilo. Lahko tiste uporabite, če ne, lahko uporabite kino vstopanco. Drugače se bomo pa že znašali. Tako da tisti, ki želite avtogram, vabljeni v kavarno. Filmski ekipi pa najlepša hvala, da ste si vzeli čas in vam želim prijetno turnejo po Sloveniji s filmom še naprej. Hvala za vabilo, za super dogodek, vedno je v Kino dvoru the best. Hvala. Hvala. Hvala.